Gubster, kje si? Aha. Kaj se dogaja? Napadajo nas. Prebivalci. Če imaš Ender Pearl, lahko gremo v zunanje otoke. Ja, koliko pa jih rabim? Enega. Ok, ja. Kje pa imaš te otoke? Čekaj, tle je en tisti portal. Zdaj je treba najprej zgraditi ploščad do njega. O, Enderman mi skoraj zbil. Sem rekel. Poredni, Enderman, poredni. Auč, te bolje. No, in zdaj lahko vržeš en Ender Pearl, ne me potiskat. En Ender Pearl v to stvar in tuf. Kje si ti? Jaz sem ga vrgnul. A, tukaj si. Dobro, tle je že tako eno mesto. Pa tole. Kaj. Pa. Jov. Tam noter kakje nevarne stvari. Jaz ga not. Ej, veš, lej to. Lej me. Nice. Ja, če poješ ta chorus fruit, te teleportira nekam. Vstopimo v to skradbo. Shit. Znam pa što mi hoditi. Ja, tle ni šol kriv. To je bilo že izropeno. Aha, naletel sem na... Jaz pa sem naletel na goro Endermanu. Enko! Poglej, poglej. Diamanti, šulkri. Hlače. Tukaj so dejansko bile stvari. In tudi šulkri sem jih ubil. Mi daš en šulker? Pač čez? Ga nisem še nerdil. Aha. In na vrhu ni nič. Kaj že lahko narediš? O, kaj me zjate? Zdaj me? Mislim, da si jih gledal. Nič nisem naredil. Lega! Halo! To še tet me cilama! O-ou. Pravljeni. Ok, mrtve. Ej, jaz bom pa tudi. Enko, jaz letim. Jaz sem hek. Srček imam! Ujoj. Postrčka! Holy, jaz sem ga ne pripovedal. Pa srčko imam. Ne! Ne! Ne, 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 ne! Ok, obil sem ga. Kaj se dogaja? Malo preveč gledaš Endermana. Ček me kar napada! Poglej to! Lej to! Nispo ga nisem pogledal, če sem bil za ni... Če sem gledal ven, da čez, kak me zajma teka. Poredno. Te nimajo radi. Mislim, da tega ne smemo imeti v inventorijo. Lej! Toto! Mislim, da tega ne smeš imeti v inventorijo. Ne, to nima nič s tem, ali pač, ne vem. Moče so ljubosumni, ko se lahko teleportiraš, tako kot oni. Trenutno sem v... manjši zagati. Okej. Koliko bo? No, v glavnem tle so hlače. In železo in oklepim tu. In, lopata, ki ima mending. In hlače, ki imajo mending. A, tukaj si. Poglej, poglej. Zdaj imaš še litro. Jej! In pa seveda druga najboljša nagrada iz en ladje. Hehe. Denko. Kje si?
Kaj že pristaneš 100 elitr, jaz sem že čist... Jaz sem že čist pozabil, kak 100 elitr pristaneš. Lahko spavneš. Moreš jo aktivirati tako, da v zraku, kadar padaš, pritisneš space. In potem moreš dobiti nekakšen zagon, verjetno iz više višine. Aha, ja, veš kaj bi jaz rabil? Ja. Veš kaj... A evo ga, zdaj znam pristati. No, rakete. Ja, ne ja, rakete, ja. O-o. Elitra mi je delo. O ne. Kje zdaj pa sneg pristal, kaj mi pomagaš ljud poiskati? Ja, čekaj. A, tukaj je. Ne, ljud? Ja, tukaj, zuni. Oh. Jo, pogledaj se ta oklep. Mending, Protection 4, Thorns 2 in Unbreaking 3. Super. Kaj, če dam Fire Protection 2? Ja. Ne, ne, čekaj, ne morem. Vladam sem. Ne, ne morem. Škoda. Nekaj sem probaval. Tukaj sem. Čekaj, če mi posoliš elitro, da dam gor Mending in Unbreaking 3. Ja, elitra se rabi približno na sekundu gre en durability. Tako da tle imaš za 432 sekund časa za let. Ampak če damo gor Unbreaking 3, bo to približno 3 do 4 krat več. Hočeš, da jo kako po sebi poimenujem? Lahko si izbereš ime. Hihihi, nimaš jo. Gubster ti da krila. Gubster ti da krila. Nice. Imaš kaj raket? Aha, 69. Nice. Opa, jaz ga malo letet. Imam tudi še 31 papirjev, tako da, kadar bo smodnik, bo raketa. No, bojo rakete. Dam se zdaj v ta desno skrinjo. In imamo tudi 7 shulker skrin. Lekaj mi noče letet? A ja, okej. Zdaj sem se spomnil, zakaj. Kam naj dam to glavo? Jo bom dal kar. Takole sem. Jaz samo slišim rakete. A, tukaj si. Ja, zdaj lahko letiš. Ja, pazi. Pardon. Veš kaj, zelo bo noč. Gremo ubijati. Gremo na lov za creeperjemi. O, skeleton. In creeper. Ne eksplodirati, prosim, prosim. Jaz sem dal 26 modnika, samo tako. Nice. Enega sem spalil. Več malo več. Čau. Čau, kura! Kaj je, kaj bi bilo še? Si v vodo padel. Kaj si ti mene užgal slučajno? Ne. Sem te hotel opozoriti na se. In na dejstvo. Mislim, ne. Ne. Na, da je to. Koliko raket ima? Oh my lord, hvala. Aha. Zdaj pa imam za logo. Jup. A, skeleton? Ja. Zdravo. Jaz ne morem isto reči, pred mojo hišo je horda zombijev. Lage, skeleton z gold, full armor, enchanten, nice. A tudi enchanten bo ima. Wow, lekar sem pojedel gnilo meso in me ne zastruplo, ali no, pač, naredilo lačnega. Malo sreč. Kupiš ojoj, ti lapisa. Mene je zdaj zadobiti mending na lopato, stalo vse livele. 14. Bum. Jojojojojojoj. Kaj, si me probal udariti? Ne. O. Ne. Ne.
Očitno, ne, se te ne morem. Očitno, kadar si na ozemlju, se ne moreš fajtat. Čez pleten jem. Ja, izven. Oprosti, ampak sem samo hotel testirati. Izven ozemlja. Izven ozemlja se da fajtat. Okej, okej. Imam thorns, imam thorns 2, tako da boš prej ti umaril, ko jaz. Če me boš tako. Okej, alo. Grema letet. Dobro, to bo vse za danes. Danes smo šli v end mesta zunanjih otokov. In dobili Gubsterju to elitro, nanjo dali Mildred in Unbreaking 3. Ja. In dobili, to glavo tukaj. Kaj je zdaj lepa trofeja na mojem zidu. In ja, to bo to za danes. Jaz sem Denko, to je bil zdaj Gubster. Ja. In to bo to za danes. Adios. Amigos. Ja, okej. Okej, čau.